Tu recept, raz sem šel v zdravstveni dom v Zgorji. Ene papire nisem glih prav izpolnil za invalidsko komisijo. Sem šel zdaj pojne. Imamo doma malo popravili. Je pa to en del, kar se tiče medicine dela. Sem šel pa na en kofejalko, sem glih šel za bliz, kako to piše. Irgaz. Kako je to? Zgorje. Stolne volic, ko bo še ful depresije pa dela, veš? Ping pong. Papiri sem, papiri kjera, to manjko manjka, da je to, on trijeter, Ampak bomo. Torej, že dok nahodim po kafičih, ampak sem bil glih dolo zdravstvenem, tako da je ena kajvica odzvi. Uj, easy. Jaz tako naredim, veš. Naravim cukru, pa žličk. To je to. Zdaj pa 10 minut za me. 15. Tam. Zdaj še nikoli malo vanjeti. Bom še šel. Moram malo mišično maso nazaj prodobiti, ker skus neki doma čipim. Pa lepo rejame. Enega kafirka sem spil, zdaj pa domov malo narediti še neki. Pa naprej. Ok. Druga runda ping-ponga z invalidsko medicina dela. Vidimo, če bo zdaj ok. Če ne bomo pa se malo popravili. Papiri z invalidsko končno ne rešim. Tukaj imam kopijo, ki bom poskeniral, da imam za arhiv. Original je bil pa že poslan in je že v Ljubljane. Zdaj pa čakamo.